Živjo, Bundarla se javljam na dolžnost. Namreč pred dnevi nas je poklicala Majda. Majda je simpatična aktualovka Primorka, ki ima 21-letnega sina, Tomasa. Tomas si od vsega na tem svetu najbolj želel prideti na koncert Ivana Zaka, Grupe Vigor, pa Bundarle s tremi čeloti. No in ker si je tako iskreno želela in ker pač je njen Tomas noro oboževalec aktuala, smo rekli nič. Bundarla bo šel lepo v Izolo, jo obiskal in prinesel dve VIP vstopnici za Tomasa. In zdaj gremo čez cesto, jo obiskat in mečkam presenetiti. Čau, Majda, čau. Ja, čau, smo ful srečni, ne? Ja, neučakani, ja. Ful, nekaj smo ti prinesel, veš? Ja. Kaj ti je najbolj všeč na aktualu? Slišal, da ga skozi poslušaš. Ja, Eva Cimbala. Eva Cimbala ti je. Ime ni tako šte. Tomas, veš, mama nas je pa nekaj vprašala, ker smo slišali, da bi ful rad prišel v Portorož na naš koncert. V Portorožu v auditoriju. V auditoriju, ja. Pravni ti je koncert, vaš. Ja, res je. Od aktuala obala. Ja, recimo tako. Ja. In mi smo malo šli do naših šefov prosit, če bi nam nekaj dal in smo dobili dve VIP karti zate. VIP. Tako da boš lahko šel v zaodarje, se boš slikal z Ivanom Zakom, z Grupo Vigor, pa z mano, pa z mojo spremljevalno skupino. Čekaj, da bo še, da bojo vsi videli. In boš lahko šel tudi malo na odar pogledati, kako je. Ja, prav. Zmenen. Hvala. Malenkost. Ma najbolj vas, tako. Ful dober. Hvala za gostoljubje. Nič. Gledaj, da boš še naprej priden. Ja, hvala. Ker smo slišali, da si ful tudi navihan znaš biti. Ja, hvala. Kaj si kaj v špiču že? Nič. Jaz in moja mama smo izredno damljene, ker nekaj takega doživeti je šlo zaradi tega, da so te karte tiste, da si on lahko privošči to, kar je njemu, ne, da gre za carje. In to jaz mislim, da vas bom imel v srcu za celo življenje. Paca tako je, mama. Paca. Paca je, joj, zakon. Zvonček je tvoja mamica. Odreče. Ja. Odreče je. Je veselna je.